Statistični podatki kažejo, da se ženske vedno bolj pogosto odločajo za podjetništvo. Podatki kažejo, da je delež ženskih podjetnic vedno večji po svetu, a v Evropi je delež še vedno najnižji, samo 6%. Slovenija je po raziskavi GEM dosegla 4%, manj pa jih dosegata le še Italija in Francija. Za podjetniško pot je potreben pogum, samozavest, ideja in marsikatera bi rekla, da brez zagnanosti ni zagotovljenega uspeha. Obiskali smo Združenje podjetnic Gorenjske, ki pravijo zase, da verjamejo v moč povezovanja in izmenjavo izkušenj. Zanimalo nas je, zakaj je nastalo njihovo združenje. Prvinsko je bilo v bistvu čist na eni taki ravni povezovanja, sploh nas podjetnic, Gorenjk, zelo veliko v bistvu teh punc se odloča za samostojno pot. Zdaj se mi zdi, da je to tudi zelo povezano z družinami, še vseeno si lažje organiziramo čas. Po drugi strani smo pa lahko razpete čez cel dan, tako da so prednosti in slabosti, ampak prvotni namen je bil neko združevanje, povezovanje, tudi med sabo si recimo pomagamo, tako na prijateljski ravni kot poslovno, in to je nek tak namen. V sodelovanju in povezovanju je moč, zato se podjetnice združujejo. Zavedanje, da so za podjetništvo pomembna tudi izobraževanja, so jih spodbudila, da poskrbijo za dosegljiva izobraževanja tako za članice društva, kot tudi tiste, ki se zaenkrat le še spogledujejo z idejo, da bi to postale. Enkrat mesečno poteka v okviru njihovih poslovnih zajtrkov tudi izobraževalni program. Izbiramo predvsem teme, ki se dotikajo nas, ali kaj ki se tiče samo žensk, ali se tiče podjetništva, kako povezovati recimo posel z družino. Danes smo imeli zanimivo predavanje, kako se urediti recimo. Potem imamo tudi kakšne teme, ko so bolj strokovne, recimo v zvezi, kako se tržiti, oglaševati in tako. Je pa tako, da v bistvu smo si delo razdelile, da vse ne pade na eno ali dve, in vsak mesec je ena od članic zadolžena, da organizira določeno temo, predavanje, tako da zdaj v bistvu lepo teče. Po tem predavanju recimo se pa potem še podružimo na poslovnem zajtrku tukaj v hotelu Astoria. V Sloveniji poteka vedno več programov, ki spodbujajo žensko podjetništvo. Podatki kažejo, da imajo podjetja, ki jih ustanovijo ženske, tudi daljšo prisotnost na trgu, kot tista podjetja, ki so jih ustanovili moški. Zakaj je tako, lahko zaenkrat le še ugibamo, zagotovo pa je, da je pomembno povezovanje in sposobnost kombiniranja vseh vlog, ki jih ženske imajo. Na ta predavanja so vabljene vse punce, ni nujno, da si podjetnica. Pomembno je, da imaš mogoče neko voljo, nek skriti interes, željo, da bi nekoč postala, ali pa tudi ne. Pomembno je tisto srčno druženje, povezovanje. Tokratno poslovno srečanje je popestrila stilistka Tina Martinec-Selan s tematiko urejena od glave do pet. Zanimalo nas je, zakaj je to pomembno. Torej, živimo v svetu, ki je izrazito vizualen, vsi smo bombardirani z množico vidnih informacij in v tem svetu je zelo pomembno, da dajemo vtis urejenosti, torej, da smo urejeni. Urejeni moramo biti pa tako, da v bistvu hkrati zadostimo priložnosti in sebi, torej da polaskamo tistemu, kar je na nas najlepšega in da smo hkrati oblečeni ustrezno za neko priložnost. V poslovnem svetu imamo različne sestanke, srečujemo se z različnimi ljudmi, nadrejenimi, podrejenimi, poslovnimi partnerji in tisti prvi vtis, da je dober, da je tak, da si človek želi z nami sodelovati, da reče tamo pa dobro energijo, z njim pa vidim neko poslovno pot naprej, to je zelo pomembno in to lahko dosežemo tudi s pravilno urejenostjo, s pravilnim oblačenjem, make-upom, frizuro, če govorimo o ženskah, skratka z neko tako zaključeno celostno podobo.